Ok, tem primeiro se bomo gledali pripomba glede polaganja armature vzdolž krivulje. Torej, v bistvu pripomba je bila armatura, ki je položena vzdolž krivulja, nam program razdeli na posamezne grupe, tako da je potrebno prikazati polaganje za vsako grupo posebej. To je na primer tukaj, da če pogledamo tale primer. Pozicija 2 je takšna, ne, to pomeni dejansko neka oblika palce je bila taka palca in polaganje te armature se je pač izvedlo po neki, se je zapeljalo po neki krivulji in zadeva se je pač razdelila na posamezne grupe, ne, to je dejansko ena taka grupa. Čeprav je to dejansko vse skupaj eno polaganje. Ne? To pomeni, če bi mi to zberemo, gremo pod lastnosti, lahko vidimo, da je izvleci palice vzdolž poti, uporabljen ukaz in da gre to za cel ta element, ki se izvaja. Ne? Zdaj, zakaj se to dogaja? To se dogaja zaradi tega, ker je ta krivulja, ker pač dejansko bom mogoče drugače razložil, ker je modifikacija prilagojena v ravno linijo, to pomeni dejansko program razčleni oziroma poligonizira to krivuljo na več manjših delov in spremeni to v ravna polaganja. Ne. Zdaj, to zadevo se da tudi še malo zoptimizirati, ne. To pomeni, da če namesto recimo te robne krivulje tukaj, ne, ki je pač očitno neka B-spline krivulja, ne, najverjetneje. Če se jo spremeni v neko poligonsko krivuljo, to pomeni, da se jo zoptimizira, ne. To optimizacijo najlažje narediti ročno, ne. Zdaj, če bom pokazal kar tukaj na primeru, gremo na modul 3D modelirnik, orodje izloči 3D krivuljo in bomo iz tele risbe tukajle izločili tole krivuljo tu dol spodaj. To je tale krivulja. Mislim, da nam je že ratalo, če ne, bomo še enkrat poskusili. Evo, jo imamo. 3D krivuljo, če se ne motim. Zberemo to krivuljo, jo damo nekam ven, 10 metrov bolj sem in si jo pogledamo, kakšna je nastala. Ne. Ja, to je B-spline krivulja, se vidi tukajle. Zdaj, lahko bi jo spremenili v kubično krivuljo, lahko jo pa tudi poligoniziramo. Ne. Kako to storiti? Gremo tukajle spet nazaj 3D modelirnik, pretvori elemente, 3D krivuljo, 3D poligon. Ali naj shranimo vse označene elemente kot en 3D element, da pomembno je tale delitev kroga tukajle, to pomeni večja, ko bo delitev, več segmentov bo nastalo. Ne. Mi smo dali minimalno število in dejansko zadeva se je spremenila v enakomerno število teh segmentov praktično. Ne. Zdaj mi to zadevo lahko še vedno tudi še malo dodatno skrajšamo. To pomeni v bistvu, da tukaj bomo prekinili tale segment semle noter. Pa tega bomo potegnili semle, pa tega bomo potegnili semle. In te tukajle v krivulji bi pa mogoče celo pustili. Ja. Okay. In zdaj poskusimo to zadevo potegniti po krivulji. Gremo kar na inženirstvo, bomo rekli izvleci palico vzdolž poti. Aha, napačno. Temule smo, bomo na hitro preklopili v armaturo. Takole, evo, smo v armaturi in bomo
tole palico tukaj izvlekli vzdolž poti, to tale, ne se zapelje po tej krivulji. Da vidimo, evo, to je nastalo. In program je zadevo razčlenil na manjše število segmentov. Seveda tukaj je zdaj ravna linija, to je treba upoštevati, to pomeni, da če so pač, če pride do večjega loma, je treba pač zadevo ročno zoptimizirati, kot je potrebno, ampak ne glede na vse, če rečemo, da bomo spremenili ta prikaz polaganja, tukaj zdaj na eno palico, pa ta na eno palico, pa ta na eno palico, takole. Imamo tukaj zdaj neprimerno manjše število teh grafik, ne, kot na nasprotni strani. Zdaj, kako to še vedno opisati z eno potezo, ne, tukaj, tako kot je tukaj na primer z vsemi potezami. Na primer tukaj v tem primeru bi lahko rekli kotiranje opis polaganja in nam bo program dejansko opisal samo to polaganje. Lahko pa tudi polagamo vse naenkrat, kako to storimo v obratni smeri, to pomeni, da ne, da najprej izberemo polaganje in potem aktiviramo ukaz, ampak da aktiviramo ukaz in nato izberemo polaganje. Zdaj, kako to izbrati, lahko na z bracketom, to pomeni ukaz seštevanje, pa jih izberemo, ne. Lahko pa tudi izberemo na tak način, da pač filtriramo pozicijo, rečemo pozicija 2 v tem primeru in bomo zbrali tukaj tole pozicijo 2, če je to naša pozicija, pozicija 74, pardon, pozicija 2 na drugi strani, takole, pozicija 74, zadnja pozicija, jo zberemo in v tem primeru nam bo program takole ponudil tole kotiranje in ga seveda tudi prilagodil, ne. In damo zraven še takole. In imamo položajno sekotnice, označene lepo, številčene z eno potezo. Enak primer bi lahko naredili tudi na nasprotni strani, ne, to pomeni, če bi na primer rekli kotiranje opis polaganja, že obstoječa polaganja, pozicija 2, zberemo kompletno pozicijo 2 in jo pokotiramo, ne. Takole. Rečemo, to je pozicija 2. Zdaj pač izbor vsebine se pač, in tukaj imamo dejansko za razliko od tega, ki imamo seštete palce, po polaganju imamo tukaj skupni seštevek vseh palic, ne. In pa pač segmente, ki so pač v, bi s tem rekla, v neki ravni, ne. Tako, to je to v zvezi z tem vprašanjem. Hvala lepa.